Živjo, rada bi vam povedala eno zelo pomembno stvar in sicer, kar se tiče vstajanja. V normalnem življenju ali pri vadbi moramo paziti, kako se dvigujemo. Po porodu in na splošno. Torej, nikoli ne vstajamo v položaj trebušnjaka, okay, in nikoli se ne spuščamo v ležeč položaj v tej smeri. Vedno to storimo, tako da se najprej obrnemo na bok, lahko damo nogo pred sabo in si z rokami pomagamo vstati. Zakaj z rokami? Da čim manj obremenjujemo tele trebušne mišice, ki lahko diastazo še poslabšajo. Isto storimo, ko se hočemo uležiti, se pravi, da gremo dol na bok in šele na to se uležemo na hrbet.